Slovenija je na Brdu pri Kranju gostila države članice procesa Brdo. Procesa, ki združuje ministre za notranje zadeve držav na tako imenovani balkanski migracijski poti. Srečanje je bilo namenjeno vprašanju migracij na Zahodnem Balkanu in v Evropski uniji, pri čemer so te izpostavljali predvsem kot varnostni izziv. Pripričan sem, da smo na letošnjem srečanju še dodatno utrdili naše prijateljske vezi in poglobili regionalno sodelovanje, predvsem na področju boja proti tihotapljenju migrantov. Minister, ki je sicer del oblasti, ki ilegalne migracije pospešuje, vseeno priznava, da je tihotapljenje velik problem. Če skupaj ustavimo tihotapce, bomo okrnili migracijski tok, meni Poklukar. V zadnjih nekaj letih je tihotapljenje migrantov in z njim povezane oblike kriminala doseglo neslutene razsežnosti, ki organiziranim kriminalnim skupinam prinašajo ogromne nelegalne prihodke. Usredotočiti se je treba na glavne organizatorje tihotapljenja, hkrati izvajati finančne preiskave za izsleditev in zasek njihovega nezakonitega premoženja, zato je tukaj policija zelo aktivna. Gostitelju Poklukarju sta se na Brdu pridružila notranja ministra Hrvaške in Italije, ki sta bila na Gorenjskem že pretekli dan, ko so opravili sestanek na trilateralni ravni. Pridružili so se jim še kolegi iz Črne Gore, Kosova in Severne Makedonije ter predstavnik Generalnega direktorata za migracije pri Evropski komisiji. In smo veseli, da vidimo, da po prvi začetni inicijative se v Zebro vključujejo policijske uslužbenici Bosne in Hercegovine in Slovenije. Oglasilo se je tudi, in da bi pristopili k tej inicijativi, tudi kolege iz Nemčije. Romunija je tukaj. Minister Piantedosi je napovedal prihod Italije. Jaz pa danes izkoristil ta forum, da povabim tudi ministre drugih držav Zahodnega Balkana, ker menim, da bi to bilo zelo dobro in bi zagotovo prispevalo k rezultatem v prihodnosti. V prid sodelovanju, še posebej s Frontexom, so govorili tudi makedonski minister Panče Toškovski, njegov črnogorski kolega Danilo Šaranovič ter kosovski predstavnik. S skupnim pristopom lahko rešujemo težave, ki so skupni, izzivi so skupni in so in koordinirana aktivnost tako držav Zahodnega Balkana kot Evropske unije ob uporabi Evropske komisije lahko govorimo o sodobnih izzivih in to je tisto, kar od nas javnost pričakuje. Tihotapci zlorabljajo ljudi oziroma krepijo prihode v Evropo, ki niso zakoniti in predvideni, pa je prepričan predstavnik Generalnega direktorata za migracije pri Evropski komisiji Oliver Onidi. Zato je ponovil potrebo po vlaganju naporov v boj proti takšnim praksam. Prepričan je tudi, da je le sodelovanje pot do boljših rezultatov. In ko se ministri združijo, ko združijo tudi svoje vire in sredstva za skupen cilj, rezultat ne more izostati. Na začetku so bili rezultati, da se je prestrezalo izvajalce na terenu, voznike, sprovajalce in podobne operativce. Zdaj je veliko pozornosti namenjeno velikim ribam. Proces Brdo sicer ne odraža dejanskega stanja na terenu, saj vse več ilegalnih migrantov prečka šengensko mejo na Hrvaškem in nato v Slovenijo. Zadnji dve leti sta bili rekordni, pa ne zaradi slabega sodelovanja, pač pa zaradi namernega zatiskanja oči naše vlade. Migracije so res da dejstvo. Kakšne migracije bomo dopuščali, pa je povsem v naših rokah.